Ded je bil sirota. Stričevo ženo je občeval od 13. leta. Ded je bil četnik. Nekoč je kričal v sanjah, ko se je spomnil, kaj je počel. Zaklal je moške. Z druge strani hriba ob izviru takoj, ko je dobil priložnost. Moški so takrat hodili po vodo, da se ženske in dekleta ne bi fukarile prisilno ali voljno. Potem je prestopil v partizane. Babica je bila grda in starejša od njega. Babica je imela spodnjice, v katere sva lahko stopila midva. Moj stričev brat in jaz. Skakala sva v teh gatah, potem pa sva padla. Bil je žilav in preklast, ta moj mali bratranec. Ko sva tako ležala v babičinih gatah, objeta, pomešana, smejoča, se razvneta, pod trto brez zraka, ko so vsi v hiši molčali in vzdihovali pod vročino, v kotlini v strašnih tajnah. Mi pa smo ob svojem času šli po vodo k izviru. Končala sem gimnazijo in zdaj študiram. In tako je. Krasno poletje. In vojna je blizu in daleč. Jaz pa sem mlada in lepa. Plavala na bazenu, pa šla v savno, pa se potapljala. In dolgo, dolgo bila pod vodo. Kot gladka mala ribica, pa se tuširala s hladno vodo. Bazen je bil hladen in čist. Kopalnice in klozeti niso imeli kljuke. Vsaka tretja ploščica je bila izruta. V športnem centru bila je gostilna, zadušena v dimu cigaret. Pa sem sestro pila kavo in kadila. Ženske držijo mokre brisače na glavah. A v vseh teh stanovanjih, blagor meni, številni mladeniči ležijo odkriti gladkih prsi, lepih Adamovih jabolk, jezni ležijo na vročini, z umazanimi podplati. Koga bom, kako bom, lahko kogar hočem. Imela sem špičaste črne čevlje, bele hlače in črn brezrokavnik na golem telesu. Prsi pa so mi stale visoko, pod daljnovodi in soncem, in srce mi je tolklo. In hodila sem po ulici, veliki, za bazenom, dišeča in gladka. Televizorji pa prižgani v zatemnjenih stanovanjih. Vsi gledajo blatno pot, razrito, z debelimi traktorskimi kolesi. Kolone ljudi, otrok in žensk, ostali brez hiš. Otroci, objokani. Ženske v rutah jim z nabuhlimi rokami brišajo oči. Trupla ležijo po gozdovih in hribih. Pri prijatelju na majavem stolu pa je stalo orožje. Rizle, flaše in kozarci, pašteta in kruh, iz katerega je nekdo iztrgal belo sredico. Prijatelj mi ni šel na roko. Jaz pa nisem začela prva. Nisem tako vzgojena. Čeprav je bil vznemirjen zaradi mojega izgleda in vonja in špičastih čevljev. Jaz sem gledala skozi okno. Svet je bil pristan, smrdljiv in ubog. Špičasti čevlji so stali skupaj z ostalimi, z njihovimi grdimi čevlji in z malimi čevlji. Sestrine dojenčice, ki je to noč spala v moji postelji. Jaz sem ji povohala glavico
se dotaknila mečic in rekla sebi, kaj ima to veze? Jaz odhajam od tod. Nikoli nisem odšla. Zmotila sem se.